Po besedah zastopnice bolnikovih pravic pa se le redki odločijo odškodnino terjati na sodiščih, saj to zahteva dodaten finančni vložek za najem odvetnika, ki si ga večina žal ne more privoščiti. Bi bilo prav, da bi se res te zdravniške napake oziroma te, da bi se tudi izvajalci, ki imajo zavarovano svoje osebje za odgovornost, da bi nekako iz tega, da bi ti postopki, da tako rečem, tekli hitreje, če gre za odškodninske zahtevke. In seveda tudi, da če napaka res je, da se jo tudi prizna, tudi v naših postopkih, ker to bi pa rekla, ne, zelo težko se prizna napaka. In prav to nepriznavanje napak je najbolj problematično predvsem za paciente in njihove svojce. Vendar imajo tudi zdravniki svoje razloge za takšno prakso. Je zakonodaja tako napravljena, da v načelu, če zdravnik prizna napako, prizna tudi krivdo, kar pomeni, da ga lahko tudi kazensko preganjajo in seveda je to v nekem protislovju z nekim temeljnim načelom prava, da samega sebe ti ni potrebno okriviti, skratka lahko molčiš. Samega sebe ni potrebno spraviti v položaj, kot je lahko kazensko preganjajo, to je nekoliko preprosto povedano eno izmed načel prava. In to je neko protislovje, seveda vsakdo bo pazil, da samega sebe ne okrivi, in pa seveda posledice so pa lahko ne samo kazenske, ampak izguba licence, izguba službe, izguba poklica. To je v celotnem evropskem prostoru ta kultura, ki je nismo doslej spremenili, recimo sega še iz časa slavnega dunajskega kirurga Billrotha, ki je rekel, dokler sem jaz živ, se v Evropi nihče ne bo dotaknil srca, to kaže to kulturo avtoritete. Ampak avtoriteta se ne zmoti, avtoriteta ima vedno prav, avtoriteta nikoli ne ravna narobe. Ključen problem priznavanja zdravniških napak in njihovih posledic je strani zdravniške stroke jasen. Nič pa ne naredimo za to, kar so naredili v letalskem prometu, za to, da se ne bi zgodile. Kako iti z človeškim, tako imenovanim človeškim dejavnikom na okoli, za to, da ljudi pripravimo na ravnanje v stresnih situacijah, v stiski, takrat vsi delamo napake. Večji kot je stres, večja je verjetnost, da se bodo tudi najbolj izkušeni zmotli. Tudi pravniki nimajo jasne slike, kdaj je dejansko prišlo do zdravniške napake. Pogosto ne vemo, kaj je tisti pravi način zdravljenja, tako da težko očitamo zdravniku v takem primeru, kaj je pravzaprav res bilo narobe. Ali sploh gre za napako, ali je pa morda to zdravljenje, ki ga je on uporabil v svoji glavi kot edino pravilno in tudi zagovarja potem, da ni kriv, da ni bilo napake, ali je pa morda to res bilo ena od opcij, pa se je samo po nesrečnem naključju izkazalo za nepravo. Najkrajšo pa zmeraj povlečejo pacienti. Priznam, imela sem težave pri 20 letih in poiskala pomoč psihiatra. In moja izkušnja je takšna, da se z mano nihče ni pogovarjal, torej par minut pogovora in so mi takoj predpisali zdravila. Nihče pa me ni opozoril, kakšno bo to zdravljenje, dolgoročno. Takoj so mi dali pač diagnozo in pač psihiatrične zdravila. Moji mami so rekli, naj ne bere stranskih učinkov zdravil, ker bi jo lahko prestrašilo. No, leta kasneje pa smo začeli brati stranske učinke, ne, zdravil. Pa nas je vse pretreslo, ker se je moje stanje zelo, zelo poslabšalo pod nadzorom uradne medicine. Z gotovostjo lahko rečemo, da je delo zdravnika eden izmed najzahtevnejših poklicev. Jasno je, da so tudi zdravniki zgolj ljudje in zato zmotljivi. Vsekakor pa bi si zdravniki morali vzeti več časa za paciente, saj smo ljudje tako kompleksna bitja, da je lahko neka oblika zdravljenja za nekoga odrešilna, za drugega pa usodna. V primeru zdravniške napake pa še tako visoka odškodnina ne odtehta iskrenega priznanja in opravičila.